Jan Dominik Bogataj, sicer asistent, ki trenutno zaključuje svoj doktorski študij na Rimskem institutu Patristicum Augustinianum. Predstavljal bo prispevek Identiteta skupnosti v dialogu, ekleziologija v delu razlage evangelijev Fortunaciana Oglejskega. Žal se dogodka Jan Dominik Bogataj osebno ni mogel udeležiti, tako da bo z nami prek Zooma. Najprej iskrena zahvala za dr. Alenke Cedilnik za povabilo in iskreno opravičilo, kot pravi naš kolega Aleš Mavar, nam ljudem iz antike so tele tehnikalije morda včasih malce tuje, ampak vseeno upam, da se zdaj slišimo oziroma da se lahko tudi prek teh podob mozaikov iz Ogleja vidimo. Iskreno opravičilo velja, ker ne moram biti prisoten osebno v Novi Gorici. Študijske obveznosti so me že nekaj dni nazaj odpeljali v Rim, ampak upam, da bomo lahko vseeno nekaj teh kratkih minutah skočili v četrto stoletje in morda izvedeli kaj novega ob tem res fascinantnem nedavnem odkritju tega izjemnega vira za zgodovino ne samo zgodne krščanske skupnosti v Ogleju, ampak tudi za zgodovino pozne antike na tem širšem oglejskem vplivnem območju. Naj na začetku omenim še okoliščine, v katerih je ta prispevek nastal. Predvsem gre zahvala zaslužnemu profesorju, akademiku dr. Rajku Bratožu, ki je res izvrstno že torej slabi dve leti potem, ko je bilo to besedilo Fortunaciano na Oglejskega komentarji in evangelija najdeno, v svoji knjigi Med Italijo in Ilirikom že v neki obsežni opombi pisal o njem, kar res izraža njegovo znanstveno akribijo in tudi ta prispevek je šel v celoti v zborniku na obzorju novega, ki je posvečen profesoru Bratožu ob njegovi 70-letnici, tako da, če bo koga tematika podrobneje zanimala, se lahko več prebere tam. Kar se mi danes zdelo pomembno izpostaviti, v prvem delu pravzaprav predstaviti to novo odkrito delo, razlage evangelijo, ki se mi zdi, da v slovenskem prostoru, kljub temu, da smo dobili zelo hitro slovenski prevod, celo prvi jezik za angleščino, ampak se mi zdi, da v slovenskem prostoru še nekako ni doživelo dovolj recepcije, se pravi, bom najprej predstavil samo osebnost Fortunaciana Oglejskega, škofa, v sredini 4. stoletja in to okoliščine odkritja njegovega dela. V drugem delu pa sem bom posvetil vprašanju ekleziologije oziroma podob o cerkvi, ki jih lahko iz tega besedila razberemo, kajti postanejo zelo zanimive za razumevanje te zgodne, na novo postavljajoče se identitete krščanske skupnosti tudi v dialogu z drugimi religioznimi grupacijami tistega časa, se pravi z judovstvom in s poganstvom. To res nedavno odkritje tega dela nudi vznemirljiv pogled v najzgodnejše obdobje krščanske skupnosti v Ogleju in tudi širše. In treba povedati, da so raziskave o tem pomembno delu še v povojih. V tem prispevku bom tako s pomočjo literarno-zgodovinske metode, ko bom analiziral in sintetiziral odnos med Fortunacijanovo eksegezo in doktrino, skušal osvetliti podobe cerkve, cerkvenega življenja in pa protoekleziološko vizijo, ki jo lahko razberemo iz samega dela. Preko literarne in teološke analize njegovih razlag različnih evangeljskih dogodkov, ki jih prežema stalno nanašanje tako na teoretično podobo cerkve in tudi na konkretno krščansko skupnost, ki se morala soočati s tedanjo večkulturno družbo, se tako odpirajo tudi širša družbena vprašanja glede identitete in medkulturnosti v tedanjem poznoantičnem Ogleju, kar brez dvoma nosi tudi določeno historiografsko relevantnost. Čeprav je treba omeniti že na začetku, da v samem besedilu, vsaj tako očitno na prvo žogo, ne srečamo prav dosti natančnih zgodovinskih podatkov. Na te želi temelji tudi naslovni moto prispevka, ki zavestno ohranja dvopomenskost.
Na eni strani nas bo zanimalo vprašanje identitete skupnosti v dialogu, to je, kako se je zavedanje v lastni kolektivni identiteti oblikovalo znotraj Fortunacijanove misli, prav v hermeneutičnem dialogu med podedovanim teološkim in imaginarijem in pa konkretno živeto izkušnjo voditelja skupnosti. Po drugi strani pa se bo moč vprašati tudi o identiteti skupnosti v dialogu, se pravi krščansko gledanosti, ki je bila vsaj do določene mere pri dialogu z drugimi religijskimi skupinami. Če nakratko predstavimo zgolj biografski oris Fortunacijana Oglejskega, ki nam je bil iz zgodovinskih virov že sedaj poznan, bil je afriškega rodu, postane škof v Ogleju tam okrog leta 340 in vse to ostane do okrog leta 370. To pomeni, da je sodeloval v desetletjih, ki so bile najbolj to področje najbolj zaznamovala z arijanskim sporom. Njegov izvirni greh verjetno je bil, se je zgodil leta 357, ko naj bi prepričal papeža Liberija k podpisu drugega sirmijskega obrazca, da se je papež Liberij tako lahko vrnil v Rim in na podlagi tega ga Hieronim v svojem delu De Viris Illustribus dejansko obsodi vsaj bližine arijanstva oziroma bližine tako te heterodoksije in lahko smo gotovi zaradi te Hieronimove oznake dejansko Fortunacijan in njegovo delo zaide v pozabo zgodovine za 1500 let. Zadnje omembe so dejansko tam iz konca pozne antike, 6. 7. stoletja, potem pa do leta 2012 dejansko Fortunacijanovo delo velja za izgubljeno. No, že 1920 sta bila objavljena dva zelo kratka fragmenta z razlago 21. in 23. poglavja Mateja, ki je bila prepisana Fortunacijanu Oglejskemu. Potem 54. Bišof objavi še en fragment in se to natisnjeno 57 v Corpus Christianorum. No, oktobra leta 2012 pa avstrijski filolog dr. Lukas Dorfbauer, ki ga vidimo tu na fotografiji, odkrije anonimni komentar Evangelijo v Kölnski stolni knjižnici, kar med brskanjem po spletu oziroma preko ekrana, tako da vidimo, da vseeno danes se tudi kaj nadaljavo uspe najti oziroma rešiti. Takole se ogleduje tele digitalizate čudovitega kodeksa, ki je nastal v začetku 9. stoletja v Porenju, napisan je v predkaroliniški uncijali, vsega 103 folije in v njem, napisan v tele tako lepi pisavi, počrteno je navis Eklezija, tako kot bo nazoritev današnje teme, v njem pravzaprav zaradi podobnosti z Hieronimovimi omembami in pa zaradi arhaične oblike imena Lukanus na mesto Lukas, ker je tudi sam Lukas, odkrije, da gre pravzaprav za veliko starejše delo in tako smo leta 2017 to besedilo dobili v kritični izdaji in pa hkrati že v prevodu, v angleškem prevodu. No, veseli pa nas, modestia aparte, da je že 4 leta, zatem se pravi leta 2012, izšel tudi slovenski prevod pri sodelovanju Mohorjeve družbe in pa teološke fakultete. Tako da dejansko ta vir je sedaj z obsežno spremno besedo in pombami na voljo tudi v slovenščini. Ker je čas kratek, se bom predstavil sedaj k drugemu delu te predstavitve, kjer bi skušali nakazati nekatere poteze Fortunacijanove figurativne eksegeze. Veliko gradi pravzaprav že na Origenovi dediščini in tako lahko Fortunacijana štejemo za enega izmed zgodnih predstavnikov recepcije Origenovega načina svetopisemske eksegeze na zahodu. Seveda tu smo lahko ponosni še enega našega rojaka Viktorina
Ptujskega, ki se s tem ukvarja kakšnih 40-50 let. Pred tem. Ampak tu vidimo en tak konkreten primerek tega, o čemer govorim. Torej, najprej vrstica iz Evangelija, potem pa Fortunacijanova razlaga. Ladja, na katero se je ukrcal Jezus, je cerkev. Ta pluje po morju, to je po svetu. Na jezeru je nastal velik vihar, to je, da se je zaradi vetrov, ki so se dvignili morje, začelo nemirno gibati. Kaj drugega označuje to nemirno gibanje, če ne obdobja preganjanja, tempus persecutionis, v katerem ladja, to je cerkev, trpi zaradi valovanja sveta, to je krivičnih sodb. Tako vidimo, da ta protoeklezologija Fortunacijana dejansko zaznamovana tudi z navedbami glede preganjanja, čeprav v tem obdobju seveda teh preganjanj ni bilo več. Tukaj vidimo podobno. Tukaj vidimo to, ta morski imaginarij, ki gotovo tudi Fortunacijanov ni bil tuj. In beremo. Zajamejo ribe vseh vrst, namreč da iz vseh ljudcev zbral verujoče v eno. Te potegne kot ribe iz globin morja, to je iz globine greha, ter položil na obalo, se pravi cerkev. Obalo namreč še razumemo kot cerkev. Zaradi tega, ker tako kot tisti, ki se znajdejo v nevihti, ne prejmejo varnosti drugače kot tako, da pridejo na obalo in se izognejo nevarnosti grozeče smrti, tako tudi mi, ki smo bili nekoč postavljeni v nevihto istega sveta, ne moremo drugače prijeti varnosti večnega življenja, kot da pridemo v cerkev in se izognemo nevarnosti grozeče smrti. To je zgolj uponazorilo, kako Fortunacijan uporablja že veliko starejše literarne topuse, povezave med podobo cerkve in pa tem morskim oziroma nautičnim imaginarjem. O tem govori že Hipolit, Kleman, Aleksandrijski Origen, v latinščini pa Tertulijan, Ciprijan, se pravi, v povezavi med ladjo in krstom. No, ne omenim še tole znamenito podobo in kolikor je znamenita, je tudi enigmatična, saj se zgodovinari in pa razni razlagalci nekako ne morejo popolnoma zediniti glede pomena te podobe iz mozaikov Glejske bazilike. Tudi sam nisem tako pretenciozen, da bi sedaj skušal to popolnoma razložiti, ampak bomo videli Fortunacijan dejansko lahko ponudi eno izmed razlag za razumevanje tega, te podobe. Ko komentira, se pravi, že 23. poglavje Matejevega evangelija, nam pravi takole. Ne? Kokoš v duhovnem pomenu razumemo kot cerkev. Galina spiritual intelektu eklezija accipitor. Podobno kot kokoš greje, hrani in varuje jajce, tudi tiste od katerekoli druge ptice, ki jih ni sama izvalila, tako tudi cerkve sprejema tiste, ki prihajajo iz vseh ljudstev in jih greje po milosti svetega duha pod svojimi krili. To je po apostolskem nauku, ki so krila cerkve. Napolni in nahrani srca z duhovno hrano, ter po enem svetem duhu in varovanju kril, ustvari za Boga eno ljudstvo iz različnih ljudstev. Da bi prepoznal cerkev podobi kokoši, tako teče podobo prihodnega upanja. Naprimer, v postavi beremo, da se je kri ubitega piščanca pomešala z vodo, nato pa poškropila in blagoslovila ljudstvo. Če torej piščanca, čigar kri je blagoslovila ljudstvo, razumemo kot Kristusa, ki je za cerkev prelil kri in jo blagoslovil, lahko brez dvoma tudi kokoša razumemo kot cerkev. Tako kot omenja Salomon, levi mladič, ki dobro stopa in petelin, ki se vesel sprehaja med kokošmi. To je med cerkvami, za katere tudi Janez pravi, da je 7 svečnikov 7 cerkva. Pravi, tukaj vidimo nekakšno tako preprosto, a zelo slikovito, se pravi, figurativno eksegezo Fortunacijana, ki v tej podobi kokoši dejansko vidi cerkev. In tukaj vidimo, da lahko bi predstavljala, se pravi, tale kokoš na mozaiku krščansko skupnost ali pa pravoverno krščansko skupnost v boju zoper bodi si krivoverce ali pa pogane, jude ali kaj podobnega. Zaključim še z eno podobo, ki jo lahko morda razumemo celo malce avtobiografsko, ko komentira 5. poglavje Matejevega evangelija,
Fortunacijan pravi takole. Če te desno oko pohujšuje. Pravi, da se oko pohujšuje, če škof slabo uči ali je pokvarjen po značaju. Zato ga je potrebno odstrgati od telesa, to je odvreči iz cerkve. Sledi podobna primerjava v desnici, pod katero zlahka razumemo cerkvene starešine. Da bi bilo celo tvoje telo vrženo v peklensko dolino. Pod telesom razumemo cerkev. Tukaj vidimo, da Fortunacijan pozna že starejšo, verjetno grškega izvora, etimološko povezavo med grškima besedama episkopos, škof in pa skupen gledati. Ker vidimo, da se pravi poveže problematičnega škofa in pa oko, ki pohujšuje. In še kakšen drug odlomek lahko prav tako interpretiramo nekako avtobiografsko, kjer vidimo, da se je Fortunacijan ukvarjal s tem, kakšna naj bo vloga cerkvenega voditelja škofa v konkretni krščanski skupnosti. Naj se torej premaknem k zaključku. Pregled najpomembnejših in najznačilnejših ekleziloških interpretacij v novoodkritem delu oglesnega škofa Fortunacijana sredine 4. stoletja lahko sklenemo z vtisom, da je cerkev v središču njegove pozornosti, ko razlaga evangeljska besedila. Jasno je, da ima ekleziološka komponenta v Fortunacijanovem delu izjemno mesto, vendar s tem ne želimo reči, da je to glede na zvrst nekakšen ekleziološki komentar. Ravno obratno, cerkev kot Kristusovo telo in skupnost verujočih postane eden od srednjih hermeneutičnih ključev za razumevanje Božje besede, potem pa se zrcali omenjena protoekleziologija, nekakšno živo samorazumevanje krščanske skupnosti, ki še ni podvrženo sistematični ali abstraktni refleksiji. Ob rasti krščanske skupnosti je bilo na sredini 4. stoletja, tudi v tako pomembnem mestu, kot je oglej, treba poglobiti samozavedanje v cerkvi kot taki, predvsem pa tudi o novi krščanski identiteti, ki se ni oblikovala brez negativnega vidika navzven, se pravi pernegacionem, v odnosu do judovstva, poganstva ali drugih krščanskih heterodoksnih skupnosti. Fortunacijan se preko besedila izkaže kot spreten voditelj, ki zna združiti predhodne literarne in teološke tradicije z novimi odgovori na konkretne razmere, v katerih se znaša njegova skupnost, kot so vprašanja cerkvene edinosti, doktrinalnih razhajanj ali pa vzpostavljanja jasne identitete številčno naraščujoče skupnosti. Toliko za danes in najlepša hvala za pozornost. Thank you.